V torek, 23. maja, je pred stavbo Mestne občine Velenje potekala novinarska konferenca prve razvojne iniciative Stara vas Velenje. Krajani krajevne skupnosti Stara vas so se namreč združili v iniciativo potem, ko so izvedeli, da naj bi glede na izhodišča objavljena novembra lani v bližini njihovih domov prišlo do širitve centra za zbiranje odpadkov. Na približno 4,3 hektara velikem območju, kjer je danes pretežno gozd, bi poleg razširjen zbirnega centra umestili tudi Dinosovo zbiranje in predelavo odpadkov ter dejavnost zbiranja in razgradnje vozil podjetja Karbon. S tem bi krajani izgubili tudi varovalni pas gozda, ki je zlasti pomemben zaradi predvidene gradnje hitre ceste. Veseli smo, da smo se v uradni postopek odločanja vključili dovolj zgodaj, da bomo lahko, upam, vplivali na odločitve. Vse nas je povezala slaba komunikacija, nespoštljiv odnos in občutek, da nimamo izbire, kaj šele širše vizije za prostorsko urejanje v mestni občini Velenje. Nikakor ne prejudiciramo, ampak naše mnenje o neprimernosti posega temelji na uradni dokumentaciji, ki nam je dostopna. To je prostorski akt, spremembe in dopolnitve ureditvenega načrta za častne deponije komunalnih odpadkov iz hodišča iz novembra 2022. Člani iniciative so odgovorili tudi na očitke, ki so jih pretekli teden bili deležni strani župana Mestne občine Velenje Petra Dermola. Ob tem so izpostavili tudi bojazen, da se lahko ponovi pretekli primer tako imenovane rakove goše. Niti kot civilna iniciativa, niti kot posameznik nismo nikoli izjavili, da se že sekajo drevesa na območju. Izrazili pa smo bojazen, da se ne ponovi zgodba rakove goše izpred več kot 10 let. Nekdaj gozda s posebnim pomenom, blizu vrtca Tinkara, ki mu je na pobudo naročnika, gospoda Tomaža Ročnika, mestna občina Velenje spremenila namembnost v stavbno zemljišče. Poseg gozda se je izvedel, gradbena dela se niso izvedla. Tam je sedaj degradirana in neurejena pušča. Prva razvojna iniciativa Stara vas nasprotuje, da se na območje umestijo industrijske dejavnosti z izrazitimi vplivi na okolje. Hkrati pa ne nasprotujejo dejavnostim deponije komunalnih odpadkov v sedanjem obsegu in delno sprejemajo vnos mehkih zelenih dejavnosti. Ob tem pa zahtevajo: gost mora ostati v sedanjem obsegu, gostoti ter najmanj v okviru sedanjih zunanjih robov. Vse te stvari mora določiti pristojna gozdarska stroka in nihče drug. Prav tako se mu naj nemudoma povrne status gozda s posebnim pomenom, ki mu je bil nekoč oduzet. Prva razvojna iniciativa Stara vas je na to vložišče Mestne občine Velenje vložila 329 podpisov krajanov Stare vasi skupaj z zahtevami in pobudami. Svoj govor pa so zaključili s pozivom k sodelovanju. Skozi naše kratko delovanje smo še bolj prepričani, da je za kvaliteto in razvoj mesta še veliko idej in razmišljanj, ki niso bila slišana. Zato nam dovolite, da ob tej priložnosti povabimo vse občane in občanke Mestne občine Velenje, da se nam pridružijo v novi, razširjeni platformi, ki se sedaj imenuje Prva razvojna iniciativa za Velenje. Zakaj? Ker si želimo več skupnega razmišljanja in ga pogrešamo. Zato, ker nas čaka izjemno zahtevno obdobje transformacije iz doline premoga v dolino česa. Ker ne verjamemo, da lahko samo predstavniki občine najdejo najboljše rešitve, in ker verjamemo, da lahko z serijo pogovorov, delavnic povabimo v naše mesto drugačno, morda bolj radikalno sodelovanje za razvojne ideje in praktične projekte. Na pretekli seji sveta je župan Mestne občine Velenje pojasnil, da o tem, kaj se bo dogajalo na tem območju, odločajo svetnice in svetniki in ne župan. Trenutno naj bi bile na mizi le skice, ki jih stroka še ni ocenila, zato je po njegovem mnenju negativen odziv krajanov preuranjen. Hkrati pa pravi, da si v krajevni skupnosti Stara vas že nekaj let želijo, da bi se Dinos umaknil iz mestnega središča, ter da je upravna stavba PUP za Obermacher v katastrofalnem stanju in kazi videz krajevne skupnosti. Jaz mislim, da je slaba volja bila zelo, zelo preuranjena. Še sam, kot sem že povedal, se nisem opredeljeval do posameznega dokumenta, kaj šele, da bi takšen dokument bil zrel za neko javno obravnavo. Tako da moje stališče je jasno. Jaz podpiram, da se na tem območju
na to območje predstavijo nekatere dejavnosti, ki so v našem okolju zaradi takšnih ali drugačnih razmer nekoliko moteče, da se s tem sprosti prostor za nekatere druge bolj primerne dejavnosti. In poudarjam še enkrat, da vsekakor pa kakršnakoli predstavitev česarkoli na lokacijo sedanjega glinokopa pravzaprav ne pomeni, da želimo krniti kvaliteto bivanja, da te dejavnosti ne smejo vplivati na bližnje krajanke in krajane in tudi, da ta barijera, gozdna površina, tisti pravi gozd, ki je danes na tem območju, seveda v čim večji meri oziroma da pravzaprav celotni ostane. Lahko se da bo zgodilo, da bo kakšno drevo seveda moteče, da bo kaj v tej smeri, ampak velikih posegov tudi strani mestne občine Velenje ne bomo pravzaprav dovolili oziroma bodo o tem odločali tudi svetnice in svetniki. To je dokument, ki nastaja, ko bo osnutek pripravljen, bomo pa seveda tudi odprli javno razpravo, se do njega opredelili in potem tudi bodo lahko svetnice in svetniki do tega se opredeljevali in tudi primerno glasovali.